Predstavitev vozila Audi A1, letnik 2017, z 61 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo, v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani, zelo dobro ohranjeni, brez poškodb, kot tudi zaščitna ponjava pod motorjem, dobro ohranjena. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente spredaj levo v odličnem tehničnem stanju, kot tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj, dobro ohranjen, brez poškodb in prask. Tudi platišče in pneumatika spredaj desno v odličnem stanju. Pneumatike na vozilu so letnik 2017, še 6 mm profila. Prak na desni strani prav tako odlično ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče zadaj desno v odličnem stanju. Tudi ta pneumatika je letnik 2017, 6 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče zadaj levo, odlično ohranjeni, tudi ta pneumatika je letnik 2017, še 6 mm profila. Prak na levi strani, odlično ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče spredaj levo, odlično ohranjeni, tudi ta pneumatika je letnik 2017, še 6 mm profila.